Ustavili smo Vinka Drev iz LTH Castings. Danes sta na industrijskem forumu predavali o avtomatiziranem liniji za izdelavo aluminijastih ulitkov. Kakšno novost ste uvedli v proizvodnjo? Novost, v bistvu je to, ni glih novost, ampak je pač prva avtomatizirana linija, ki smo jo izdelali sami znotraj podjetja in v bistvu je prva, ki je v celoti avtomatizirana brez človeške manipulacije izdelkov, ker so pač izdelki težki 6-7 kg. Torej, kako hitro pa se vam bo povrnila naložba? Ja, po prvotnih izračunih je amortizacijska doba manj kot 2 leta, 1,8 leta. Torej, ker smo pač linija za izdelek, za katero smo naredili linijo, se bo izdeloval v 3 izmenah, 5 dni na teden. Torej, in na eno izmeno smo prihranili že samo na delovni sili 10 delavcev, torej pomeni 30 delavcev na letni ravni, tako da že samo iz vidika prihranka delovne sile je amortizacijska doba manj kot 2 leti. Koliko znanja ste potrebovali, da ste postavili to linijo? Ja, v bistvu znanja je veliko, naš oddelek pokriva vsa področja ki so potrebna za izdelavo neke avtomatizirane linije. To pomeni od elektroinženirjev, inženirja, konstrukterjev, programerjev, robotskih, PLK-jev, potem monterjev, vižna aplikacija, v bistvu zelo širok spektar je zajet tle noter. In tudi same montaže in izdelave linije ter zagona. Če sem prav razumel, bo zdaj LTH Casting svoje znanje avtomatizacije linij ponudil tudi širše na trgu? Na trgu ne, ampak naš cilj je, ker pač imamo 6 proizvodnih obratov v 3 državah, da pač naš oddelek je v obratu Ljubljana, ampak da pričnemo najprej proizvajati avtomatizirane sisteme za preostale obrate, če bo pa kdaj pokazalo prišlo tako daleč, pa tudi seveda, da lahko ponudimo na trg, ker mislim, da kvaliteta je na enakem nivoju kot pa pri trenutnih ponudnikih takšnih storitev. Kakšna pa je danes stopnja avtomatizacije v vaši proizvodnji oziroma podjetju in kakšna bi lahko še bila? Zdaj procentualno glede na celotno podjetje, na vse procese, težko povem točno številko, recimo, ampak za proces litja je 100% pokrito z avtomatiziranimi sistemi. Procesi mehanske obdelave so na 80%, potem pa, kar se tiče pa nekih namenskih strojev, kontrol pa tega še pa ni toliko, ampak tudi na tem zdaj delamo, da dvignemo še ta nivo. Glede na dosedanje izkušnje, bi avtomatizirane linije priporočili tudi ostalim podjetjem? Seveda, dvigne se produktivnost, dvigne se kvaliteta, marsikdo se ustraši, da zmanjšuje delovna mesta, v bistvu jih ne zmanjšuje delovna mesta se samo prerasporedijo, se tudi neke avtomatizirane linije je potrebno nadzorovati, zdrževati, korigirati, karkoli. Tako da, ja, seveda. Kako pa je zanesljivost delovanja? Zanesljivost delovanja je pa pogojena od same kvalitete izvedbe in same kvalitete vzdrževanja, rednega vzdrževanja. Če je dobra kvalitetna izvedba, je zanesljivost pride na 95% brez nekih večjih težav. Mora biti, razmišljate tudi o robotizaciji? Ko govorimo o avtomatiziranih linij in sistemu, da je noter so vključene tudi robotske celice. Vse obdelovalne stroje, livarske stroje se streže z industrijskimi roboti. Zdaj, v našem podjetju porabljamo trenutno primarno 2 proizvajalca, ampak bomo še tudi šli kako stopno dalje in še koga uvedli, zato da je malo raznoliko. Nam lahko mogoče zaupati tudi kakšen načrt za prihodnost? Ja, naš načrt kot, bom zdaj povedal, kot načrt oddelka, z katerega prihajam, je pač, da v prihodnosti začnemo
toliko, da imamo takšno rast, da začnemo lahko naše izdelke ponujati tudi izven našega obrata podjetja. Vinko, hvala za vaše odgovore in uspešno delo še naprej.